3. avgusta je na Ptuju potekal tradicionalni Ožbaltov sejem, ki se upada s praznikom mestne občine Ptuj. Gre za najmanjšega izmed 3 tradicionalnih sejmov na Ptuju. Ob tem namreč potekata še 2. Jurjev, spomladanski in največji jesenski Katarinin sejem. Tudi letos so prodajalci prodali najrazličnejše blago, ponudba pa je bila pisana. Večina od 100 prodajalcev je na tem sejmu bila iz Slovenije, tudi robe iz druge roke je bilo nekoliko manj kot sicer. Naslednji sejem je torej Katarinin 25. novembra na Katarinino, ko goduje sveta Katarina Aleksandrijska in hkrati sejem velja kot uvod v predpraznično decembrsko dogajanje.